Kako sem lačen. Tudi jaz sem lačen. Pa še kako. Do večerje sta še dve debeli uri. Malico sva pospravila že pred pol drugo uro. Moja lakota je nekaj posebnega. Tudi moja lakota ni od muh. Nikar ne misli, da mi tekne kruh. Repa me prav nič ne mika. Zelje mi ne diši. Ričet mi smrdi. Pojedel bi nekaj sladkega. Snedel bi nekaj gladkega. Polizal bi nekaj cukrenega. Posrkal bi nekaj medenega. Iz ust si mi vzel. Kaj pa? To sladko in gladko, cukreno in medeno besedo. Katero besedo? Med. Med? Med. Čigav med? Kakšen med? Sosedov med. Sej res, sosed ima čebele. Kjer so čebele, tam je med. Čebele imajo spravljen med v čebelnjaku. Tako je, vse, kar morava storiti, je to, da zbezava med iz čebelnjaka. Palico že imava. Roke, prav tako. Vsak po dve. Pojdiva. Pojdiva. Dva znamenita sladkosneda se oblizujeta. Sestre, sestre čebele, pripravite se na pokanje in na pikanje. Nabrusite žela, sestre. Capon, jaz bom vzel pan iz čebelnjaka. Ti pa boš nemudoma segel s palico van in postrgal med. Razumeš? Ja, razumem, Capin. Sline se mi cedijo. Kar po največjem panju sezi. Kaj si mislil, da me bo zamikal najmanjši? Si pripravljena, sestra? Sem. Tarči sta Capinov in Caponov nos. Jaz merim v Capinovega, sesta v Caponovega. Eno, dve, tri, daj! Razen mi ga vleče. Kri teče. Je čedalje debelejši. Je čedalje večji. Je otekel. Se je brez ognja spekel. Joj, moj nos je postal rilec. Joj, moj nos je napadel mu rilec. Kaj pa kričita kot jesiharja? Joj, sosed. Ljubi sosed. Vaše krvoločne čebele so naju oklale. Joj. Zaklale, joj. Pomedrale, joj. Razkosale, joj. Pič
Uničile, joj! Uničile, joj! Moje krotke čebele, kar tako na vsem lepem in brez vzroka. Joj, kar tako! Joj, na vsem lepem! Joj, brez vzroka! Kam sta palica vtikala? Kaj sta s panjem počela? Zakaj sta čebelnjak odprla? Joj! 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 Vtikati nos v tuje zadeve je nevarno, kaj šele v tuj med. Lepo domov pojdita in si nosova ohladita. Joj, capon, kakšen pa si? Kakšen neki. Tvoj nos je postal rdeč balon. Sploh te več ne spoznam. Tvoj nos pa je postal plavo rdeč balon. Capinu si prav toliko podoben, kot je balon podoben cekinu. Joj, kaj bova zdaj? Domov ste civa, pa brž. Mamica! Očka! Mama, ali slišiš, kako pijeta Capin in Capon? Seveda ju slišim. Mamica! Ampak vidim ju pa ne. Očka! Tudi jaz ju ne vidim, čeprav ne moreta biti daleč. Vidim le dva nosoroga, ki se valita proti nama. Že prej sem opazil dva slona, ki imata rivca kot balona. Ja, saj to sta Capin in Capon. Mamica! Očka! Ja, kdo vaju je tako zdelal? Kdo vaju je potegnil za nos? Joj, čebele! Ja, bile so kot svinje, debele. Joj. Utaknita glavi v kat pod pipo. Jaz pa bom vodo spustil. Kako to dobro di? Joj, v glavi mi šumi, nos mi pa hladi. Gotovo sta sosedu kradla mi. Že ste? Nisva, mama! Zris nisva, očka. Kdor krade, tudi laže. Zato, ker sta kradla in še lagala po vrhu, bosta kaznovana. Takoj bosta pojedla večerjo, potem pa bosta šla pri priči v posteljo. Kaj pa je za večerjo, mama? Sirovi štrukli. Imenitno. Odlično! Ja. Zakaj pa ne ješ, Capin, če je odlično? Ne morem, nos mi nagaja. In zakaj ti ne ješ, Capon? Joj, nos mi je na poti. Z usti ne sežem do krožnika. Ko se sklonim, se z nosom zaletim oben. Ja, poskusil sem se približati krožniku naravnost, nato z leve in še z desne strani, pa ni šlo. Joj, kako sem lačen. Joj, kako mi kruli po trebuhu. Če ne bosta jedla, bom odnesla krožnike. Joj, ne, mama. Štrukli, štrukli tako lepo dišijo. Joj, meni se sline cedijo. Če bi imel večje usta, bi se požvižgal na nos. Joj, če bi mogel jesti z očmi, bi štruklje na mah pospravil. Capin in Capon pojdita z mano. Kam pa? K kovaču, ki je najbolj učen daleč naokrog, poleg tega pa ima tudi klešče. Kaj bo s kleščami? Iz tvojega nosu bo želo izpulil, tako kot žebelj iz deske. Joj, bo bolelo. Zagotovo te je bolj bolelo, kot je čebela želo zapičile v nos. Bojim se, očka. Strah je v sredi votu, okroga pa nič ni. Gremo.
kaj bo pa dobrega, sosed? Nič ne bo dobrega. Pripeljal sem Capina in Capona. Glej, no, glej. Se ju ne bi prepoznal, če bi ju srečal na cesti. V nos sta se zredila. Čebele so jo opikale. Kaj ne poveste, sosed? Ja, ne vem, če ste prišli prav. Jaz se spoznam na konje, pa na vozove, z opikanimi nosovi, pa še nisem imel opravka. Ja, se spominjate, kovače, kako ste mi po zimi zdrli škrbast zob? Kaj se ne bi spomnil? Na stol sem vas privezal, škrbino sem s kleščami zgrabil in toliko časa vlekel, dokler ni bil zob zunaj. Takisto boste storili z želi, ki sta v nosovih Capina in Capona. Dobro ste se spomnili, sosed. Menim, da bodo največje klešče ravno pravšnje. Z njimi žeblerujem. No, daj, pridi sem, Capin. Takoj. Zdaj pa zamiži, da ne boš gledal. Ena... Dve... Tri... No, tako, želo je zunaj. Zdaj si pa ti na vrsti, Capon. Jaz bi rajši... Daj, sedi, pa zobe skupaj stisni, da ne boš ničesar čutil. Ena... Dve... Tako, no, nos je kot nov. Ne, ni. Oče, v nosu je luknja. Dve luknji sta. Dve, sicer bi ne mogel dihati. Pa si ju že preimel, da veš. Tri so, tri. Dve spodaj. Ena manjša pa zgoraj. Ja, res je. Tudi v Capinovem nosu je luknja več. Joj, moj nos ne bo več držal vode. Nikar se ne cmeri, mila Jera. Kovač, zobliži boš fantoma obe novi luknji zadelal. Tiste prejšnje jima pa pusti. Ja, sosed, vi ste pravi ranocelnik. Aha! No, čakajte. Kaj? Tako. Au. Še drugo. Kaj? Tako. Oba nosova sta zakrpana. Ja. Hvala lepa. Hvala lepa, kovač. Nas vidim je, kovač. Ej, počasi, počasi, fanta, počasi. Najprej bosta slovesno obljubila, da nikoli več ne bosta kradla sosedu medu. Obljubiva! Slovesno, obljubiva! Nikoli več! Ja, nikoli! Upam, da boste držala besedo. Bova, oče! Sosedov med je kot bodeča neža. Trn pri trnu, želo pri želu. Sploh ni sladek. Niti gladek. Grenek je kot zdravilo. In dobro naju je izučilo.